Nahajamo se pri minometu kalibra 120 mm, je izraelske izdelave. Maksimalni domet minometa je 7200 metrov, minimalni domet je 200 metrov, to govorimo za maksimalno polnjenje. Sama teža minometa je 322 kg, v bojnem položaju pa je sama teža minometa 144 kg. Na orožju delujejo štirje člani posadke, to se pravi namerilec, ki upravlja za namerilno napravo, pomočnik namerilca se nahaja na tej strani in je pomoč samemu namerilcu in pa še odzadej prinašalec 1 in prinašalec 2. Poleg teh štirih članov posadke je v posadki tudi poveljnik oddelka, ki samo delo nadzira, in pa šofer, kateri je odgovoren za sam prevoz posadke in pa prevoz samega namerilca.